Lep pozdrav, jaz sem Blaž iz rodu Cegnar in v tem videu bom govoril o tem, kako zdravorazumsko lahko izobešamo zastavo, se pravi, da jo ne izobešamo iz nekega egoizma ali pa zato, da bi skušali nekako svoj ego poveličevati, zato ker se poistovečamo z neko narodnostjo, ampak ker seveda to ni zdravorazumsko in se če se tako iz tega začetnega izhodišča obešamo recimo zastavo, potem delujemo egoistično in so posledice takšne, da smo nastrojeni proti tujim narodom, proti, se pravi, ljudem, ki jih dojemamo, kot da so druge narodnosti in iz druge države kot mi. In to je nedopustno seveda, ker potem nastanejo konflikti med narodi, med ljudmi, ki se dojemajo, kot da so različnih narodnosti. In to potem vodi v vojne in take razne brezveznosti in zlorabe, ki niso dopustne. Zdaj pa, kako se torej, kako izobesiti zastavo zdravorazumsko? In zdravorazumsko je tako, da se s to dejavnostjo obešanja zastave zavedamo, da smo mi vsi dejansko država, da smo vsi enakovredni in da vsi soustvarjamo razmere v državi, v kateri prebivamo in da smo vsi enako odgovorni in soodgovorni za to, da vsem zagotovimo dostojno življenje in da preprečimo vsakršno zlorabo življenja. In če iz tega začetnega izhodišča, če na tem temelju izobešamo zastavo za to, da se zavemo in zavedamo tega dejstva, potem je to zdravorazumski način za izobešanje zastave. In to je to, simple. Če smo samo odkriti, hitro najdemo rešitev za vsako stvar na način, ki je najboljša za vse, namesto da je neka egoistična navada, ki nikomu ne posebej ne koristi. To je to, hvala lepa in se vidimo naslednjič.